Danes se bomo pogovarjali o tem, kako sem z intuitivnim vpogledom spremenila obnašanje mojega mačka Pikija. Lepo pozdravljeni v moji družbi, tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja z intuitivnimi vpogledi, tarot kartami, dušami, energijami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. Torej, moj maček Piki. Da povem najprej malček zgodbe iz ozadja. Jaz sem 10 let nazaj še živela pri svojih starših in takrat sem domov, oziroma to je že skoraj 12 let nazaj, takrat sem domov pripeljala mojega mačka Pikija. On je v bistvu tak bolj zunanji maček, živel je v hiši, ampak imel tudi prosto pot ven, tako da kadarkoli se mu je zahotelo, je bil zunaj, kadarkoli se mu je zahotelo, je bil v stanovanju in tako naprej. Nekje takrat ob tistem času, v tistem letu ali pa kakšno leto kasneje, ne spomnim se točno, je domov mama pripeljala tudi psico Taro. Tara je v bistvu mešanka z zlatim prinašalcem. In v bistvu odnos med njima je bil v redu, zato ker se ne vem, kdo je bil prvi, ali je bila Tara ali je bil Piki, ampak v glavnem je bilo tako, da sta se nekako ujela, da sta lepo zaživela skupaj, da sta se imela, pač da se je videlo, da pač energija med njima funkcionira, no. Jaz sem se potem ene 5 let kasneje preselila v Ljubljano v stanovanje in seveda sem Pikija takrat pustila moji mami. Zato ker je pač, kot sem rekla, je bil zunanji maček in meni se zdi, da če je maček navajen na zunanje okolje, na to, da lahko pleza po drevesih in se sprehaja po vasi, da je nekako mučenje, če ti pol zvlečeš žival v neko majhno stanovanje. Že zame je mučenje, kaj šele za mačka, ki je navajen zunanjega življenja, ne. No, in v bistvu že takrat je začel lulati po stanovanju, ampak to se je dogajalo tako, vsake toliko tu in tam se je kdaj videlo, da se je kaj polulal. Zdaj pa, ko sem se jaz malo bolj intenzivno začela ukvarjati z intuitivnimi vpogledi, mi je fant predlagal v bistvu, da probam narediti to tudi na živalih. In glih ta vikend smo šli domov k mojim staršem na obisk in takrat je bila mama čisto jezna in živčna na tega mojega Pikija. Rekla je, da ga bo vrgla ven stanovanja, naj si ga poberem nazaj na vrhniko, ne, ker zdaj sem pač na vrhniki. In na nek način je bila jezna, ampak tako v humornem smislu, ker mi kot družina smo na splošno taki bolj sarkastični, tako da se radi tako bolj agresivno hecamo. In sem rekla, no evo, super, bom jaz zdaj naredila za Pikija vpogled, da vidimo, kaj bomo ugotovili in kaj bomo lahko naredili na njemu. Zdaj, preden začnem govoriti, kaj se je dogajalo na vpogledu, bom ponovila še enkrat, da na vpogledu je vse opisano v metaforah, vse je nekako predstavljeno skozi take in drugačne zgodbe. Vpogled poteka nadaljavo, se pravi, jaz ne rabim biti v direktnem kontaktu z mačkom. In v 5. dimenziji je v bistvu življenje neomejeno. Se pravi, tam je praktično vse mogoče, tako da tudi ta zgodba je taka malček hecna, tako da boste razumeli, zakaj ne. Ker to se v bistvu pogovarjamo o energijah, na intuitivnem vpogledu se vse dogaja preko energij in potem s svojo domišljijo jaz ustvarjam neke slike, da te energije nekako uprizorim v neko sliko. Torej, zdaj vpogled sam je bil tak ful zanimiv, ful pester. Jaz sem se dobila z dušo moje mame in dušo Pikija. Pa še to, da povem, ne. Z svojim egotom sem jaz mislila, da Piki lula po stanovanju zato, ker pač mene tam več ni in jaz mami več ne kravžljam živcev in da je to vlogo prevzel moj Piki. Ampak potem, ko sem naredila vpogled, sem videla, da je v bistvu situacija čisto drugačna. Torej, mi smo prišli v ta svet z mamino dušo in s Pikijevo. In Piki je v bistvu ves čas tam neki tekel, pa šel je na drevo, pa neki bil ful jezen, če smo prišli tam do njega. Pol pa je videl na morju, ker to smo bili nekje čisto ob morju, je videl neko turistično ladjo. In takrat je začel mjavkati in na nek način nam sporočil, da bi on šel rad na to turistično barko. In res smo vzeli z mamo čoln, smo šli na čoln in takoj, ko smo prišli do te barke, je Piki skočil gor in takrat so vsi te turisti se pometali v vodo. Vsi so se neki bali tega mojega Pikija, ne vem zakaj, čeprav je čisto prijazen maček. In potem je tudi šel do kapetana, kapetana je tudi spodil proč in tako je Piki nekako prevzel to svojo barko in jo vozil tam po morju. In potem je zapeljal v bistvu do nekega rta, kjer smo se ustavili In tam je šel on spet gor na drevo, ni se pustil, da pridemo zraven.
In tako smo tam čakali z mamo cel dan in celo noč, da se je nekaj zgodilo. Potem po noči pa smo v daljavi videli jadrnico. In takoj, ko je Piki to zagledal, je prišel in je rekel, gremo, jaz hočem iti na to jadrnico. Potem smo šli nazaj v to turistično barko in se vozili proti jadrnici. In že na morju mi je pol mama rekla, joj, pa mi ne moremo zaupati zdaj mačku voziti barko, kaj če se kaj zgodi. In sem rekla, mama, ne skrbi, tukaj smo v imaginarnem svetu, tukaj je vse mogoče in v resnici ni nobenih nevarnosti, tako da se prepusti. In v tistem trenutku pa je bil sam bam, kreš. Piki je s turistično barko se je zaletel v jadrnico, jadrnico je prepolovilo in se je potopila. In v tistem trenutku se je moj Piki začel obnašati kot pes. In takrat sem vedela, da moramo na vpogled poklicati tudi našega psa, tudi našo psico Taro. In zato sem Pikiju naročila, da nas pelje v neko pristanišče, v neko mesto obmorsko, da se dobimo tudi s Taro in da razčistimo ta njihov konflikt oziroma karkoli imata. In dejansko, ko smo prišli do tega pomola, nas je Tara tam že čakala, že mahala z repom in v bistvu, da sem jaz lažje ugotovila, kaj se dogaja med njima, sem jih spremenila v ljudi. In to mi je bilo tudi tako zanimivo videti, kakšni bi bili kot ljudje. Recimo moj Piki je postal nek tak najstnik, recimo nekih 13-14 let, tak čisto frajer in tak neki, tako no, kaj boste zdaj vi meni, ne vem, tak bolj, ne vem, tak frajer, ker se mu nič ne da. Tako je imel take brkice, je imel tiste puhec, črne lase, tak ful simpatičen. No, Tara pa je bila taka gospa, bolj v zrelih letih, malček bolj taka dama, še vedno taka prijazna, ni bila ona neka fina gospa, ampak je bila bolj taka, bolj olikana, bolj taka diskretna, recimo. No, in pol sem imela z njima en tak pogovor, malček smo se pogovarjali. In v bistvu preko pogovora sem ugotovila, ona dva se ves čas nekaj pričkala, in preko pogovora sem v bistvu ugotovila, da med njima ni neke prave energije, oziroma da je energija med moško in žensko porušena. Zdaj tako, pes kot pes je v splošnem bolj moška energija, zato ker je bolj zaščitniški, je bolj mislim, ima ta svoj teritorij, varuje, ščiti svoje ljudi in tako. Medtem ko mačka je v splošnem bolj ženska energija. Tako bolj samosvoja, rada se bolj neguje in tako. Zdaj problem pa je bil, ker je maček, samec, se pravi maček kot ženska energija je moškega spola in pes kot moška energija pa je pri nas doma ženskega spola. In tukaj je prišlo neko neravnovesje. Se pravi, Piki je na nek način v stanovanju označeval svoj teritorij, čeprav mu tega ni bilo treba. In na nek način je s tem hotel Tari pokazati, da je on glavni. Medtem ko Tara pa je bila, kaj bo zdaj on meni, to je moj dom, tukaj, to je moje stanovanje, mislim moje stanovanje, to je tudi moj dom, kaj bo zdaj on meni tle nekaj označeval teritorij. Nek tak konflikt sta imela, ne. In v bistvu smo tukaj uravnali te energije in to sem naredila čisto tako, da sem si nad njima predstavljala, da se spostavi taka enakomerna povezava, da se naredi nek yin in yang element in ko je ta yin in yang zažarel nad obema, je v bistvu pomenilo, da je pri obeh ta energija med moško in žensko uravnovešena. Zato, ker imamo vsi obe energije znotraj sebe, ne? Ampak recimo pri Pikiju, ki bi mogla biti moška nekako manj intenzivna, je bila v bistvu bolj, je prevladovala žensko in pri Tari lih obratno, ne. Tako da, ko smo to uravnali, smo v bistvu energetsko popravili situacijo. In to je zdaj tudi že 21 dni po temu pogledu, kakšnih dobrih 20 dni. In recimo od takrat pravi mama, da je Piki spremenil svoje obnašanje, da od zdaj naprej spi v svoji postelji, ker prej je spal, kjer se mu je zahotelo, ali je spal na na stolu pod mizo, ali je spal na kavču, ali je spal na tepihu od Tare, ker se mu je zahotelo, ne. Zdaj pa je v bistvu bolj discipliniran, spi na svoji postelji in tudi od takrat se še ni polulal po stanovanju, tako da sem ful vesela, da je to delovalo.
In tako da ja, tudi ti, če imaš kakšnega hišnega ljubljenčka, ki ima kakšne čudne vzorce obnašanja, ki se recimo ima mogoče tudi kakšne bolezenska stanja, če ima kakšne take ali pa drugačne težave, kakšne strahove, karkoli, se lahko oglasiš pri meni, mi pošlješ sporočilo in z veseljem naredim pogled za tvojega hišnega ljubljenčka. Poiščemo vzrok, zakaj se tako obnaša, ga energetsko pozdravimo in s tem, ko bomo energetsko spremenili situacijo, se bo ta energija začela prenašati tudi v tvoje fizično življenje oziroma v fizično življenje tvojega hišnega ljubljenčka. Tako da to je to za današnji video. Lepo bodi, uživaj v dnevu in čau, čau!